dragi novi kardinali. To je Jezusova logika, to je put crkve. In sicer ne samo sprejemati in za evangeljskim pogumom vključevati tiste, ki trkajo na vrata, temveč iti pogumno in brez predsodkov iskati oddaljene, ter jim zaston predstaviti to, kar smo zaston prejeli. Kdor pravi, da ostaja v njem, je dolžan tudi sam živeti tako, kakor je živel on. Popolna razpoložljivost v služenju drugim je naše razpoznavno znamenje, ter je edini častni naslov. Dobro pomislite na to, da ste v teh dneh prejeli kardinalski naslov. In prosimo za priprošnjo Marijo, Mater Cerkve, ki je tudi sama trpela izključevanje zaradi obrekovanja ter zaradi izgnanstva. Naj nam izprosi, da bomo zvesti Božji služabniki. Naj nas ona, ki je mati, poučuje, da se ne bojimo z nežnostjo sprejeti obrobni, da se ne bojimo nežnosti in sočutja. Naj nas preobleče s potrpežljivostjo, da jih bomo lahko spremljali na njihovi poti, ne da bi pričakovali uspešnih rezultatov tega sveta. Pokaže nam Jezusa in stori, da bomo hodili kakor On. Dragi bratje, novi kardinali, s pogledom na Jezusu in na naši Materi Mariji, vas spodbujam, da služite Cerkvi na tak način, da kristjani, potrjeni z vašim pričevanjem, ne bodo skušali biti z Jezusom, ne da bi hoteli biti z obrobnimi in bi tako bili ločeni posebej kot kasta, ki nima nič pristno cerkvenega. Spodbujam vas k služenju križanemu Jezusu, vsakem izključenem, ne glede na razlog. Videti Gospoda vsaki izključeni osebi, ki je lačna, žejna ali naga. Služiti Gospodu, ki je navzoč tudi v tistih, ki so izgubili vero ali ki so se oddaljili življenju po veri, ki se imajo za ateiste. Gospodu, ki je uječi, ki je bolan, ki je brezposeln, preganjen. Gospodu, ki je v gobavcu, tako po telesu, kakor po duši, ki je diskriminiran. Ne bomo odkrili Gospoda, če ne bomo na pristen način sprejeli izključenega. Dejansko je ob evangeliju izključenih v igri, se odkrije in razodene naša verodostojnost.